Edvin, vprašal gospoda ministra, gledajte, vaše kolege so zelo natančno povedali, kakšni so cilji pri prihrankih, recimo gospod Gorenak, gospod Hojs. Verjetno ste tudi vi dobili neke odstotke, koliko proračuna boste mogli prihraniti, ne vem, to v odstotkih, je to v nekih drugih enotah. In tudi, kaj v bistvu, kje pričakujete, da so pač te rezerve, oziroma, mislim, kje bi bilo najbolj smiselno odzeti, no? Ker očitno bo treba, ne? Se pravi, niste, rekli, nimam v veselje odpuščati, ampak če niste ministri, da bi veseli. Ja, hvala lepa za vprašanje. Tudi mi smo dobili del tega načrta, oziroma neka pričakovanja, koliko naj bi na tem področju prihranili. Te številke se gibljajo med 10% in 15% na delovnih področjih tega ministrstva. Preigravamo različne scenarije, na kakšen način to narediti. Posebna vrsta omejitev na tem področju je šolsko leto, ki nam pravzaprav zelo veže roke pri tem, koliko lahko naredimo v letošnjem letu. Zelo velik del je pač del plača, ne? Vse to se vsi ministri soočite z istimi težavami. Poleg tega je očitno bo nekaj treba storiti, ne? Zdaj se konec koncev investicije so zelo majhen del, ki bi se jih dalo ustaviti. Res je, tudi za, in tudi za sistem kot tak ni dobro, da se popolnoma in za vse večne čase odpove investicijam. Prihranki morajo biti strukturni, prihranki morajo biti sistemski, in izpeljani na način, ki bo trajnosten. Tudi investicijam v infrastrukturo, investicijskemu vzdrževanju se ne da za dolgo časa odpovedati. Torej, boste nižali plače? Nižanje plač ni ukrep, ki bi si ga ta vlada želela, ker želi imeti kvalitetne uslužbence v javnem sektorju. Mi ne razmišljamo o tem, da bi po kolektivni pogodbi zniževali plače vse povprek. Ampak dvigovanje normativov? To je eden od možnih scenarijev, ki pa, o katerem pa danes ne morem natančno govoriti. Imamo zelo visok standard šolstva, recimo sploh te manjše šole. Nekaj smo dosegali, ampak očitno je, da se tega standarda ne bo več dalo dosegati, vsaj v trenutnih razmerah. Lahko govorimo o vhodnih in lahko govorimo o izhodnih standardih. Vhodni standard je stvar, o kateri ste vi govorili, koliko so veliki oddelki oziroma koliko sploh vlagamo v ta sistem. Izhodni standard je, kakšno kvaliteto dosegamo. Mi si želimo dosegati enako ali boljšo kvaliteto, kar se tiče uspeha oziroma primerjalnega znanja dijakov in šolarjev, torej seveda tudi študentov, tudi na področju znanosti. Tu, kar se tiče normativov, bom ponovil nekaj, kar sem že enkrat povedal. Normativi, kako bom rekel, povprečna zasedenost, ne, je na približno 2/3 normativa. Torej, ni rečeno, da je normativ tisti za spremembo, katerega bi dosegli največje rezultate. To posledično pomeni toliko in toliko učitelj preveč. Prav rekel se, zmanjšali bomo maso plač, plače bodo ostale nespremenjene, jaz zdaj sklepamo, a ne? Zdaj, ne vem. So tudi ljudje v sistemu, ki že izpolnjujejo naprimer pogoje za upokojitev. Možno je narediti tudi nekatere prerazporeditve, kje rabimo ljudi več, kje rabimo ljudi manj. O vseh teh načrtih, o vseh podrobnostih boste pravočasno obveščeni. Kdaj pa? Mogoče sindikatom že predstavljene? Prav gotovo bodo vse te stvari najprej predstavljene sindikatom, najprej bodo del socialnega dialoga, potem bomo javno govorili o njih. A je gospod Štrukelj prav razumel, da je 8-urni delovnik umaknjen iz razprave? Jaz se ne spomnim, da bi ta 8-urni delovnik vlada kadarkoli odpirala in odpirala razpravo o njem. Torej ga tudi ne bo odpirala? V pogovoru o racionalizaciji na tem področju je izhodišče vlade tudi na vseh drugih področjih, tudi za vse druge stvari, da ni svetih krav. Ampak zaenkrat o tem te razprave mi nismo odprli in tudi konkretno
nimam jaz številk, kaj bi s tem lahko in kako bi s tem lahko prihranili. Dobro. Hvala lepa. Lahko jaz komentiram to še? Ja, hvala lepa. Dve stvari. Najprej, seveda, ta trditev oziroma to, kar je minister zdaj nakazal, me nekoliko presenetilo v zvezi z hitrejšim odhajanjem v pokoj. A ne? Češ, da bi lahko šli učitelji in učiteljice prej v pokoj. Namreč, vlada si prizadeva, da bi ljudje ostali dlje časa in delali dlje časa kot zdaj. Zato me tudi kolega Gorenaka, ministroga kolega, je to presenetilo, da bi zdaj pa na hitro pa upokojevali. Zdaj se bo treba dogovoriti, ali moramo ljudje delati dlje ali moramo delati krajše. Oboje hkrati ne gre. Kar se tiče odpuščanja učiteljev in znižanja plač, dokler vlada ne naredi tistega, kar je obljubila, da bo zmanjšala sivo ekonomijo, da bo uredila javne finance pri javnem naročanju, da bo uredila vprašanja, ki se tiče neracionalnosti, ni mogoče pristajati na racionalizacije, kar se tiče odpuščanja učiteljev. To pomeni verjetno neposredno zniževanje kakovosti in padca države tam, kjer je, mislim, da ne edinkrat med prvimi 20 na svetu. Namreč kombiniran indeks PISIN kaže, da Slovenija se uvršča med najboljše države glede na merjenje tistega, kar merijo 13-letnike ali pa 15-letnike in to bo seveda pomenilo drsenje navzdol, kar pa ne bo pripeljalo k temu, da bomo mi državo potegnili iz voz iz blata. Ameriški minister za šolstvo je pred enim tednom rekel, da razumejo izobraževanje kot tisti inštrument, ki bo potegnil državo iz krize. V Avstriji so izobraževanje izuzeli iz racionalnost, iz varčevanja, na Danskem so sredstva za varčevanje povečali, v Nemčiji pa stavka, kot veste, celotni javni sektor za zvišanje plač. Mi bi stavkali v primeru, če bi prišlo do znižanja. Dobro, hvala lepa.